Ja, spoštovane obiskovalke in obiskovalci, dobrodošli na tržnici v Domžalah, kjer smo pregnali dežne kapljice, odvija pa se prireditev Dobrodošli v Domžalah, predstavlja se krajinski park Kolpa in za začetek so zaigrali preloški muzikanti. Gospod Jože Starešinič, pozdravljeni. Dober dan in lep pozdrav vsem skupaj. In upam, da res ne bo dežja, namreč to je že naš tretji deževni nastop v Domžalah. A tako, ampak je nehalo, vidite, ob 9 je nehalo deževati, jaz verjamem, da se bo tudi zjasnilo. Sem pa slišala, da ste taka zanimiva zasedba. Pevke so rade noseče, potem pa samo še igrate. No, zaenkrat smo v taki, ampak čez kakšne pol ure bo ena letu in bomo še kaj zapeli zraven. Polonca je res noseča, tista najmlajša, ki pa še ni in smo rekli, da še ne sme biti to leto noseča, je pa žal odsotna, je morala, pač ne vem, ampak ni šlo drugače. Ampak vseeno ste danes prišli v številčni zasedbi, torej preloški muzikanti, prihajate seveda iz okolice Kolpe, a ste prav pri Kolpi doma? Malo nad Kolpo, vas Prelog na enem hribčku, skoraj 300 metrov višine, nekje na pol poti med Vinico in Adlešiči, da bo vsem bolj jasno. Vasica z izredno kulturno dediščino, folklorno, tamburaško, gledališko, pevsko predvsem. No, danes smo le preloški muzikanti. Nastopamo ogromno, če rečem, da smo samo lani imeli 73 nastopov, potem veliko pove. Letos je pa pred nami kar nekaj zanimivih turnej, že zadnji vikend junija potujemo praktično na največji tamburaški festival na svetu, to je Tamburica Fest v Novi Sad, Petrovaradinska trdnjava. Potem smo polovici julija med Dresdenom in Berlinom, en Krabat festival, zanimiva turistična pokrajina, pa še na slovensko romanje zadnjo nedeljo v Švico, gremo zadnjo nedeljo septembra. Potem smo pa lahko zelo ponosni, da ste si vzeli čas in prišli na tržnico v Domžale. Koliko časa pa že delujete preloški muzikanti? No, kot posamezniki smo prej še delovali pri preloških tamburačih, žal teh ni več. Eni smo že stari in recimo moj prvi nastop je bil na Jurjevanju leta 1969, potem bi šel že lahko v pokoj, kaj ne? Sicer pa v tej zasedbi naš prvi nastop je bil, lahko kar točno povem, 18. marca 2011, tudi v Ljubljani tu. Potem se je pa nadaljevalo korak po korak, štenga po štengu, kot rečem, in nastopov je dost, ne. In glasba vas še vedno gor drži. Ja, najlepša hvala za zdaj. Verjamem, da se boste vrnili na oder prav kmalu, malce premora za preloške muzikante. No, danes imamo kar veliko zanimivih sogovornikov, veliko zanimivih glasbenikov tudi. Bo kar gospodična oziroma gospa, tista, ki največ ve, povedala o Kolpi, torej Tončka Jankovič je zagotovo pravo ime, predstavnica krajinskega parka Kolpa. Pozdravljeni, gospa Tončka, vas pa ne zebe, čeprav imate kratke rokave, ampak vaša uprava je pa prav zanimiva. Bogdaj, dober dan. Pri nas bi rekli dobrodošli k nam v Adlešiče, ampak dobro, danes smo Adlešičani, Preločani, Gribelci, Dameljčani, Viničani, vsi prišli k vam v Domžale. Ja, danes predstavljate izdelke značilne za vaše kraje, celo belokranjske pisanice, pa seveda na pogačo ne smemo pozabiti. Pa če čisto na hitro predstavite, kaj je pri vas tako lepega, da se splača pride, da se splača obiskati tudi prireditve, ki se obetajo v mesecu juniju pa juliju. Bela krajina, upam, da veste, kje je, na sončni strani Gorjancev in seveda je odeta v zeleno, zdaj vse bolj. Pred dobrimi 3 tedni, ko smo želeli priti k vam z zelenim jurjem in vam prinesti pomlad, nam je to žal malce preprečil dež, ampak ne glede na to, z veseljem smo prišli v vaše kraje, da vam predstavimo, kaj vse lahko v Beli krajini poizkusite, vidite
in sprobate. Torej, v Beli krajini ne le, da je tam doma platno, pesem, pisanice, v Beli krajini imamo številne ekološke kmetije, številne domačije, kjer vas lepo pričakajo, pogostijo z domačo hrano, s prijetno posteljo, postlano in v lepem okolju. Seveda ne moremo mimo tega, da je Bela krajina tudi zibelka domačih obrti in kar nekaj stojnic danes je namenjenih prav temu, da se zaznanite, kaj vse nastaja iz naravnih materialov, uporabnega in seveda modernega. Verjetno bomo se potem sprehodili od stojnice do stojnice in predstavili vsakega predstavnika posebej. Naj le še v splošnem povem, da prihajamo iz zavarovanega območja Krajinski park Kolpa, ki leži na jugovzhodu Slovenije. In seveda je to jugovzhodni del tudi Bele krajine, v celoti obdan z reko Kolpo, našo lepotico, ki je v teh dneh, vsaj včeraj ni bilo več lepo vreme, v predvčerajšnjem pa, in smo ji namerili že 21 stopinj. To pomeni, da reka Kolpa bo letos zelo, zelo primerna za kopanje. Lansko leto se temu žal nismo mogli veseliti, že zaradi vremena ne, sicer pa Bela krajina vabi v objem reke in belih brez in ta reka ima poleti tudi do 26-27 stopinj Celzija, kar je seveda zelo dobrodošlo. Na reki lahko tudi čolnarite, torej imate številne ponudnike čolnarjenja, bodi si s kanuji, bodi si z rafti. Tudi nova ponudba se je pojavila, torej supanje na Kolpi, upam, da to tudi že poznate, torej tako lebdenje na vodi, pa zorbing, potem pa seveda lahko si kupite ribolovne dovolilnice in ribarite. V Kolpi boste našli in soma, in podust, in platnico, v nekaterih predelih tudi postrv, ampak precej visoko, kakšnega klena, krapa, torej pestrost reke je zelo, zelo nekaj, na kar smo zelo ponosni. Seveda pa ne bi radi, da nam vse ribe polovite, tako da če kakšne ostanejo še za naprej, bo tudi v redu. Ja, tudi številne prireditve vabijo v Belo krajino. Ravno v teh dneh se odvija vinska Vigret, prihaja pa tudi jurjevanje med 24. in 28. junijem in pa semiška ohcet, letos kar 21. po vrsti v Beli krajini 10., 11. in 12. julija. To so zagotovo prireditve, ki privabijo veliko obiskovalcev. Bela krajina ima 3 simpatične občine, nobena ni posebej velika, najmanjša je Semič, pa vseeno so zelo, zelo napredni v svojem delu in njihova kmečka ohcet, ki bo julija, je prav tradicionalna in seveda, če morda imate kakšen par, ki bi se želel poročiti po poročnih obredih Bele krajine, morda še je čas, če ne za letos, pa vsaj za drugo leto. No, potem pred kmečko ohcetjo bo še jurjevanje, to je folklorni festival, kjer se lahko nagledate beline narodnih noš Bele krajine, hkrati pa tudi številni obiskovalci oziroma številni folkloristi iz drugih krajev Slovenije, Jugoslavije bivše, pa tudi preko luže pridejo. Tako da velik festival, ki bo verjetno letos kar v starem delu mesta. Do zdaj se odvija v Jurjevanski dragi, tokrat pa nekoliko drugače in verjetno je prav, da vas povabim na ta simpatični del. Ampak danes in jutri pa imate seveda še čas, da se udeležite zelo poznane in zelo mikavne prireditve v Beli krajini, to pa je vinska Vigret, ki poteka že od včeraj. Danes so iz Ljubljane krenili kolesarji na vinsko Vigret. Na vinski Vigreti lahko poskušate številna belokranjska vina, šampione različnih vrst, zvrsti, prav tako številne domače obrti in ne smem pozabiti na zabavni del. Poleg odličnih ansamblov boste na belokranjskih stojnicah v vinski Vigredi deležni odličnih odojkov iz krušne peči, prav tako pa jagenjčkov, ki so simbol Bele krajine in odlična kulinarična ponudba. Seveda pa ne bodo manjkale tudi belokranjske pogače in za pokušinjo lahko tudi že na naših stojnicah dobite
kaj dobrega za podzob, med njim tudi pogačo. O belokranjski pogači pa več malce kasneje. Danes ste seboj pripeljali tako prelovške muzikante kot pa kresnice iz Adlešičev. Ja, Bela krajina je z ljudskim izročilom kar bogata, česar smo zelo veseli. Imamo številne folklorne skupine, tamburaške skupine, pevske skupine. No, danes so z nami seveda tisti, ki delujejo in živijo v krajinskem parku Kolpa, torej v zarovanem območju ob sami reki, in preloški muzikanti so kar naš zaščitni znak, odlični muzikanti in seveda tudi imajo že svoje posnetke, tako da se da to tudi nadalje slišati. No, Adlešičke kresnice pa so tiste, ki že več kot pol stoletja prepevajo pesmi, ki so jih prevzele po svojih prednikih in seveda to prenašajo tudi na mladi rod. Jaz upam, da ste opazili v svoji sredi tudi naše mlade Belokranjce, ki vam pa nudijo prospekte oziroma vabijo v Belo krajino, tudi ponudbo Bele krajine vam prinesejo kar k vam v roke, tako da veseli so, če jih vzamete, in še bolj veseli bomo, ko boste Belo krajino tudi obiskali. Ja, najlepša hvala za vse informacije, gospa Tončka. Zdaj pa predlagam, da kar povabiva bliže gospe, 3 gospe pa enega gospoda o zanimivih oblačilih. Ja, kar povabim kresnice pa Vinka, da pridejo bližje, pa bom kar pomagala kakšno pesem zapeti, tako da se tudi takšen glas Bele krajine sliši. Seveda vem, da ste opazili, da Belokranjci se oblačimo v belo, lahko pa damo nagradno vprašanje, kaj mislite, zakaj smo Belokranjci in zakaj Bela krajina. Kaj mislite, odkot pride to ime? Za nagrado bo ena taka simpatična nagrada, tako da, ja, sprejemamo odgovore na to vprašanje. Zakaj Bela krajina? Ampak tukaj na mikrofonu bo vprašanje lahko se razvilo v debato. Torej, mi odpojemo pesem, mislim, da bomo odpele Vse tičice lepo pojo, potem pa morda, pa se nam kdo pridruži, pa pove, zakaj Bela krajina, odkot ime Beli krajinci in Bela krajina. Nagradno vprašanje za ne Belokranjce, ker Belokranjci vem, da veste. Po pesmi, ja, Vili, po pesmi, pa prav, da nima časa, ker mora ribe peči. Bog daj. Ja, že kiha, ker ve, da imaš prav. Vili. No, Bela krajina je znana po brežah in zato je bela. Aj prav? Ja, bravo, čestitke, Vili gre nazaj peč, pa cvret, ribice, pa kalamare. Bo potem Edi povedal, kaj vse lahko pojeste pri ribiču. Ampak ribiča mora še malce dopolniti. To vprašanje ima še pod vprašanj in še odgovorov, tako da samo bele breze niso odgovor. Kar poglejte nas. Ja, tako, Vili, boš lahko še nazaj prišel, sicer pa v Belih brezah prepeva tudi ansambl Bitens, ki sicer ni z Bele krajine, ampak opeva pa lepote. Tičice lepo pojo, dolgo rozveni. Vse tičice lepo pojo, dolgo rozveni. Ena mlada devojčica za drmom stoji. Ena mlada devojčica za drmom stoji. Kaj tu delaš, kaj tu stojiš, devojčica ti? Kaj tu delaš, kaj tu stojiš, devojčica ti? Rada čujem, rada slišim vsake ptice glas. Rada čujem, rada slišim vsake ptice glas. Oj, slavi
drobni ptiček, tebe pa najrajš. Oj, slaviček, drobni ptiček, tebe pa najrajš. Na vrtu mi javor zeleni, na vrtu mi javor zeleni. Doletela tičica na dolino Beligrad, doletela tičica na dolino Beligrad, na dolino Beligrad. Kadiši je šoštar mlad, svoji ljubci čižmice. Kadiši je šoštar mlad, svoji ljubci čižmice, svoji ljubci čižmice. Pusti šoštar čižmice, teci hitro k ljubici. Pusti šoštar čižmice, teci hitro k ljubici, teci hitro k ljubici. Ljubca ti bolna leži, gvišno ti umrla bo. Ljubca ti bolna leži, gvišno ti umrla bo, gvišno ti umrla bo. Saj sem snoči priljubil, lepo se je zibala. Saj sem snoči priljubil, lepo se je zibala, lepo se je zibala. Lepo se je zibala, vsa se kamra nihala. Lepo se je zibala, vsa se kamra nihala, vsa se kamra nihala. Hvala, verjamem, da se bodo dekleta še vrnila, pa gospod tudi, ne? Tudi vsi pridemo. Ja, sem mislila, da vam je všel, ko ste 4. Ne, samo mi mislimo, da znamo vse same, pa potem ni vedel, ali bi z nami ali ne bi, ampak ja, on je naš. Pa bom kar vas vprašala, kakšni moški pa so Belokranjci? Belokranjci temperamentni, prijazni, močni in seveda naši. Aha, kakšne ste pa Belokranjke? Pa boš da kar gospoda vpraša, kar pridite bližji, da ne bo rekla, da same sebe hvalijo. Kakšne punce so Belokranjke? Jaz mislim, da pogled sam pove, kakšne so Belokranjke. Ja, pogled lahko tudi vara. Če pogledaš, vse ne moreš rešiti. Potem zgovorne, nasmejane, vedno dobre volje. Tako, ja. Pa pridne. Pridne. Pa najboljše. Pa najboljše, ja. V redu? Seveda, to je najboljši opis in mislim, da je iz priloženega razvidno. Ne? Sami pridni smo tukaj in upam, no, da boste to prišli tudi preveriti k nam domov. Danes pa lahko preverite na številnih stojnicah, kjer Belokranjci ponujajo dobrote. Pa verjamem, da morava najprej omeniti belokranjsko pogačo, ki je prav zaščitena jed. Pa najbolje, da bi jo kar bližje prinesli. Gospa Tončka jo bo kar prinesla bližje, no z nami pa danes ekološka kmetija Toter z bio mlečnimi in mesnimi izdelki, pa medeni butik Bibi Bernarda Klub, pa Ranko Selavovič s salamami, krajinski park Kolpa, turistična kmetija Žagar, kmetija pri Županovih, dopolnilna dejavnost na kmetiji se tudi predstavlja številnimi dobrotami. To je pa ta zaščitena dobrota, torej belokranjska pogača. No, naj kar pohvalim današnjo pekarico te belokranjske pogače in mislim, da ji lahko kar čestitate, kajti včeraj je prejela certifikat za peko belokranjske pogače. Verjetno veste, da je ta jed zaščitena na nivoju Evropske unije, zato tudi ima že tako lepo škatlo, ki je seveda tudi pripravljena prav zato, da jo lahko lepo trgate. Belokranjska pogača ima že 24 izdelovalcev, torej certificiranih, in gospa Alenka Požek, ki je danes z nami, je včeraj prejela ta certifikat
in seveda ji iskreno čestitam. Lahko pa belokranjsko pogačo pri njej kar kupite in seveda ima poleg pogače tudi odlične domače piškote, kar pa v današnjih dneh seveda ni moč kar tako dobiti. Ja, tudi v Domžalah cenimo tisto, kar je domače, pa morda čisto na hitro, kaj vse mora vsebovati prava belokranjska pogača. So tudi mere glede velikosti, pa barve, pa kaj mora biti posipano, vidim, da je kumina. Receptura belokranjske pogače je dokaj enostavna in tudi sama proizvodnja je še bolj enostavna, če seveda mi ne kompliciramo. Je pa zapisana in če si ne boste zapomnili recepture, ki jo bom sedaj povedala, nič hudega, kajti receptura belokranjske pogače je dostopna tudi na internetu, kajti v uradnem listu Evropske unije je ta receptura predvidena, zapisana in takšna edina je tista belokranjska. Vse ostalo so samo pogače. Torej, za belokranjsko pogačo potrebujemo pol kilograma moke, tip 400. Potem 3 decilitre tople vode, 2 dekagrama kvasa, 2 žlički soli v testo, potem pa iz tega zmesimo tak simpatičen hlebček. Ko prvič vzide, ga samo lepo raztegnemo v krog, tako da dobimo en tak krog, ki mu potem dodamo še reze. Ima 7 rezov, po dolgem in počez, in potem je še pomazana z jajcem, posuta z grobo soljo in s kumino in v premeru mora meriti 30 cm, v sredini mora biti malo višja in na koncih malo nižja. Tako, kar nekaj zadev je, ki veljajo za pogačo. Zaščitile pa so jo kmečke ženske društva kmečkih žena iz Metlike. One so tudi nosilke certifikata, one sodelujejo tudi s komisijo, ki to vsako leto preverja. Tudi so v komisiji, ki podeljuje certifikat za peko belokranjske pogače in tako naprej. Torej, belokranjska pogača nosi certifikat zajamčene tradicionalne posebnosti in seveda upam, da če še niste pogače preizkusili, da si boste to vsekakor ob najboljši in najbolj prvi priliki privoščili. Ja, kar zakomplicirano, torej 30 cm premera. Gospa Tončka, ste videli, samo hrano omenimo, pa pogače, pa dobrote, pa je že na tržnici naš župan, gospod Toni Dragar, ki se sicer dela, da naj nas sliš, ampak dobro sliš. Gospod župan, kar bližje pridite, jaz ne moram pomagati. Morate se predstaviti in pokazati. Veseli smo, da ste z nami tudi danes, ko se predstavlja krajinski park Kolpa. Pozdravljeni, ste že poskusili belokranjsko pogačo? V bistvu danes še ne, dobro dan vsem skupaj, dobro jutro. Danes še ne, ker je bil včeraj težek dan, ker smo proslavljali zmago. Dobesedno, malo smo košarko igrali, ampak bom pa sigurno, zato ker imam občutek, da me tukaj mečke nižje pod mikrofonom nekako praznina deluje. Tako da bomo sigurno je probali, ja, sigurno. Ste veseli, da so danes prišli Belokranjci v tako velikem številu, celo avtobus so pripeljali, oziroma z avtobusom so prišli, stojnice so polne, tudi kar nekaj muzikantov, preloški muzikanti, pa kresnice, pa še predvsem veliko belokranjskih dobrot. No, torej, predstavitev Bele krajine oziroma parka Kolpa, ne, v bistvu ideja je padla enkrat, ko sem bil jaz v tistih koncih in se spomnil, da je moj prijatelj Boris Grabrijan celo nek direktor oziroma v službo hodi delati, tako nič upam, da ga ni tukaj danes. Dobro, torej ovce pase, ja. Skratka, je padla ideja, da bi povabili, če bi hotel prideti, ker začeli smo približno tako. Tam, ko smo se poznali, tiste smo povabili, ne. No, zdaj se je to že tako razpaslo, tako se že sliši, da že zdaj nas kličejo, kdaj lahko pridejo in vidite, da je praktično vsako soboto se nekaj dogaja, razen če res izjemno slabo vreme ali pa če nam kaj odpade tako zaradi drugih razlogov. Tako da, fino, veseli smo, da ste spet z nami in verjamem, da boste odnesli lepe spomine. V Domžalah smo tudi veseli ljudje in dobrodošli še naslednja leta, dokler bomo pač lahko tole počeli. Ja, najlepša hvala, gospa Tončka, bo pa zdaj zapolnila praznino želočka našega župana, boste odšla po stojnicah in poskusila dobrote, a ne?
najmanj tole, tudi tole belokranjsko pogačo bomo županu seveda kar predali v uporabo. On najbolj ve, kdo mu pomaga, da bo danes pomagal nekomu zapolniti to praznino v želodcu. Mi smo zelo veseli, da smo lahko na tej stojnici, kajti lansko leto, ko smo prišli z Zelenim Jurijem, moram reči, da ste nas zelo, zelo prijazno sprejeli in za nas je bilo to kar res eno tako presenečenje, kajti nismo si znali predstavljati, da lahko se na tržnici da tudi kaj prodati in da ste tako prijazni ljudje, da vas zadeve zanimajo, da vprašate, da stopite do posameznega pridelovalca ali pa obrtnika in se z njim tudi pogovorite. Hvala lepa za to povabilo in seveda se priporočamo za takšno povabilo tudi v bodoče. Tole pogačo pa seveda predajam tudi v uporabo. Aha, zaenkrat bo gospod župan kar prvi, potem pa bomo degustirali. Mi pa bomo na oder spet povabili preloške muzikante čez nekaj minut, ko se okrepčajo. Ja, sodelavci pa še mogoče še košarko igrajo. V bistvu ne, se tudi včeraj smo kaj drugega igrali. Se samo tako reče, ja, verjamem. Ja, gospod župan in gospa Tončka, najlepša hvala. Torej, preloški muzikanti bodo že čez kakšnih 10 minut prišli, ko se v miru pripravijo. Do takrat pa pridite bližje, pridite poizkusiti dobrote, ki jih ponujajo belokranjske stojnice. Z nami so celo belokranjske pisanice, pa vezenje, ter gospa Vesna Veselič, pa izdelki iz volne, ki jih ponuja Tatjana Flajnik, pa štrudel lahko poskusite, pa piškote, pravijo, da je vse domače, belokranjsko pogačo in še marsikaj. Gospa Tončka pa je nekaj pozabila, ne? Ja, pa seveda tudi medeni butik Bibi, pa Ranko Selakovič, ki ponuja salame, pa tudi sobe. Pri vas imate tudi kar nekaj turističnih kmetij. Danes je z nami turistična kmetija Žagar, ki pa ponuja tudi opremo za veslanje pa za čolnarjenje. Seveda, tukaj na naših stojnicah ni le ponudba hrane, tudi prenočitve si lahko danes zagarantirate. Tam je tudi medeni butik Bibi, gospe Kump, in seveda pisanice, volneni izdelki. To, da je volna v Beli krajini doma, upam, da ste opazili že potem, ker sem tudi sama oblečena v volneni kožuh oziroma v ovčji kožuh. Tukaj še potem kmetija Toter, kjer nudijo mlečne izdelke iz kozjega mleka predvsem, pa tukaj še na koncu oziroma na desni strani še rokodelski izdelki. Prosimo vas, da si zadeve pogledate, midve bomo pa potem naredili še en krog, vsakega posebej tudi predstavili. Ja, seveda z veseljem. Občina Domžale pa kliče Vida Repanška. Videl, če si kje za šankom ali pa če nis, takoj kodro župan ga čaka. Zdaj pa kar pejta pogledati, kaj je dobrega. Nekaj mesnega sem tudi videla. Ja, torej Ranko ima meso, domače mesnine iz Marindola, to je tudi tam Kolpo, tako da evo imamo špehovko, imamo salamo, suho salamo z vsem, čem bo Ranko zdaj nam povedal. Vsem skupaj lep pozdrav. Ranko Selakovič iz Bele krajine, izdelujem salame, mesne izdelke, dopolnilno dejavnost v kmetiji in pač ovčarejstvo in to pa še skupaj, eno z drugim. Kakšne salame imaš? Salame imam pa svinjske, navadne, špehovke, konjske, razne špehi, razne izdelke iz mesa. Pa tako malo. Šunke, vsega je. Špeha imamo tudi. Damo kaj za prova, da nam malo za prova, da gospod župan da... Malo? Kaj da ne? V bistvu, da meni še telo zavrača hrano. Tudi mlečni izdelki se bo predstavila ekološka kmetija Toter iz Libel, ki je čisto na začetku ukrajinskega parka Kolpa, tukaj je gospodarica z nami in pa malce povedala, kaj je v njeni ponudbi. Mi ponujemo mesnine grškega kuponskega prašiča, kozje in kravje mlečne izdelke. No, da ne bomo samo govorili, vi pridite malce provat
Naši muzikanti pa bodo zaigrali, potem pa seveda bomo nadaljevali s predstavitvami. Ste Elizabeta Trempus in s čim se ukvarjate to? Izdelujem modne dodatke in izdelke za dom, v glavnem je vse kvačkano, večinoma je vse iz bombaža in to je to. To sami delate ali tudi imate z družini, kdo pomaga? Ne, sama delam. Ker sama? Da. In kje se to lahko kaj nabavi ali kupi, ali kaj imate tudi kaj na spletu, kako prodajo? Ne, trenutno na spletu še nimam, ker sem pač ona generacija, ki ni tako spretna interneta. Pač imam svojo vizitkartico, da se po telefonu dobi, če do naroči. Tako da imam vizitkartice in naredim tudi po naročilu stvari. Hvala. Prosim. Se lahko vzamete katalog? Tista dva, Tatjana Flajnik? Flajnik, ja. Imam volnene izdelke, vse ročno delano, imam pa šale, kape, torbice, copatke, rokavice, nogavice, gamaše, naušnike, tudi brezrokavnike. Skratka, vse je pa ročno moje delo. Z kire volne pa to imate, z vaših ovc, belokranjskih? Ne, belokranjska pramenka ima preostro dlako in njeni izdelki bi bili res ostri. To je pa jezersko-solčavska ovca. Barvate pa to pa početi? Ne, kupujem pri Sovenu. Soven ima že takšen krasen spektr barv, tako da to so njihova volna je to, ja. Pri njih kupujem. Običajno imajo očerejci, dajo surovo volno, ostriženo, nazaj pa vzamajo bodi si predeno ali pa kakšen drug izdelek. No in v tem primeru mi vzamemo volno za predeno volno in jaz pa ustvarjam. To vse ročno plete? Vse. In tudi kvačkam. Torbice so... Oja. Pa če dam še kakšen vzorček, je to kar zahtevno. Mislim, kar vzame čas, ja. Ampak to ob večerih delam. Zdaj bom malo manj pletla, ker bom zunaj kaj, ampak ja, to pa... Na jesen pa vozim pa malo več. Ja, in tudi takrat je dosti večje povpraševanje. Do takrat moram biti založena, tudi čez poletje pletam, ampak da se naredim zalogo za Miklavža, Dedka Mraza in tako. Izdelki z volne so zelo topli, rokavice, kape. Če glih se malo namočijo, je še toliko bolj toplo. Volna ne sprejema toliko vlage, dejansko jo na površini zadrži. In naprimer nogavice, ki jih nosite, jih ne rabite zvečer oprati za naslednji dan. Jih lahko cel teden nosite, samo prezračiti jih morate. Ne navzamejo se vonja. Noben izdelek. No, če nosite kapo in če greste čez meglo, dejansko se samo na površini nabere kot ena rosica in tisto stepete stran in je to. Je hvaležen material, bom rekla. Hvala. Prosim. Kaj vas zanima? Da smo se učili, ko sem skončal 8. razred osnovne šole,
Pa menda smo še v 8. razred hodili, ko je občina najela enega mojstra, po zimi 14 dni počitnic, ne na smučanje kot danes, ampak lepo vsi v šolo, pa se učili košare, košarice, flaške, opletati. 2 zimi je to bilo. Potem smo šli v službo, skoraj pozabili, ko so pa firmo zapili, nas upokojili, so pa že z turističnih vidikov začeli pritiskati name, daj kako majhno flaško, majhno košarco, pa to in se je to začelo. No, v zadnji čas sicer je manj popraševanja, vidi se, da je kriza, ampak so pa stvari take določene, ki marsikoga zanimajo in ono, kaj pravijo danes, da se ne pozabi, če tudi se ne splača. S katerega šiblja pa to upletate? To je neke vrste vrba, belokranjska beka, je pa dobra tudi leska. Leskove vitre so zelo hvaležne zlasti za izdelke iz slame, peharje, peharčke, majhne velike. Te flaške so pa večinoma iz vrbovega, bekovega. To, kaj je belega, je treba skuhati, da se da skorja odstraniti. To, kaj je pa v rumenem, pa v temnejšem, med seboj prav razporediti, pa izgleda, kot da je pobarvano, ampak ne, to je za nas to pobarva. In to imate za vse priložnosti, za sadje, če kruh pečeš, tudi imaš. Seveda, košarca za sadje, za kaj češ košarca take, recimo, ni nič posebnega, ne bi bilo, če bi bila to košarca za sadje, pa za kruh. Flaška, sicer včasih smo take in večje flaše opletali, da smo vzeli v košnjo, v žetvo, vodo, včasih je bilo i vina morda, pa se ni tako hitro segrelo, pa še razbilo se ni, če si imel vročo gor, če je bilo pleteno. Tako da danes so pa gre več, recimo take male flaške, natočiš raznih sokov, borovnic, medice, dobra je slivovka. Zdravilne, ne? Zdravilne, da, tako da je za prvo pomoč. Zanimivo je pa to, da je to fajn v izumiranju, vabijo me tudi šole, grem šolo naravi ali pa za kakve ure, tam kakve fantiče pobaram, čuj, fant, prideš za vajenca, ko boš, pa me najprej vpraša stric, koliko pa to na uro nese, to se pa konča, ker to matematike ni. Ni matematike. To je ljubiteljstvo samo toliko, da se ne pozabi, če tudi se ne splača. Nažalost, tako je. Malo je takih entuzijazmov, ne? Vse manj nas je. Dva, že mlajša od mene je pobralo v našem koncu, tako da nas smo samo 1, 2, 3 beli krajini še, ki se s tem ukvarjajo. Škoda, ne, da to tako propada se. Škoda, ampak. Veselič Vesna iz Marindola, to je Bela krajina, izdelujem belokrajinske pisanice, ki je tudi dragocen in skromen spominek iz Bele krajine. Vezem na domače platno, prtičke, prte, take spominčke. To večji del tako tudi spominček, da ga razstavljamo, ali pa tudi v manjnem delu tudi prodamo. Da, imam tudi suho sadje, suhe slive, pa orehe imamo doma. Sušim tudi suhe, jabolka imam, hruške, pa tako pomarančo kako za okrasek naredim. Tudi te magnetke. To imajo otroci zelo radi, če pridejo kaki šolski avtobus, kaj si to radi kupijo za spomin.
še povem. In je kar precej dela s tem, ne? Ja, za eno to belokrajinsko pisanico se porabi 45 minut časa. 45 minut? 45 minut za eno pisanco. Minut? Jaz sem mislil, da še dlje to traje, ker je to tako lepo napravljeno. 45 minut za eno pisanco. Ja, to ste zdaj že sprizirali. Zdaj, če bi se kjeri lajk zraven spravi, po mojem par ur delal. Verjetno bi, ja. Samo prva pisanca ni taka, to gre počasi. To je, pravijo, da se naučiš. Praksa dela mojstra. Mož tudi plete košarice, pa tudi pehare plete, tako da kot en spominek zrihtamo v enem takem kompletku. Košarica in pisanca, tako da en simbolični kompletek pride. Kakih jajc pa delate? Ene so velike, ene so male. Tako, to je goskino jajce, delam iz kokošega, goskinega, pa tudi nojeva sem že naredila. Nojeve tudi? Tako. Po nojeve dobite na farmi, ki gojijo noje. Da, tam, ki ga sem zdaj več ni, zdaj ne dobim jajca nikjer več. Jih ni. Tako da, pa tudi take, tudi razne uporabne stvari. Bolj tudi vezete pa to? Da. To je recimo zvezek, lahko ga uporabljamo za recepte ali karkoli za kakšne zapiske. To je navezeno, pa tudi vizitka naredim za kakšne obletnice, kaj takega napišem imena gori. Dela ne zmanjka nikoli? Ne, dela ne zmanjka. Želim vam veliko uspeha naprej. Ja, hvala lepa. Domačija Brozovič. Tako, dober dan. A to sta oba skrb? Ne, jaz samo tak. Pomaga. Ja, niso iste familije. In vi imate? Mi na naši domačiji pridelujemo sirupe, pridelujemo medene sirupe in jih najprej jih prodajamo po širni Sloveniji, torej za kmetijsko zadrugo Metlika, Škofja Loka, Cerkno. Te sirupi so že nekakšna tradicija, pridelovala jih je že prababica, sicer bolj za družino in za ožje sorodnike, sedaj pa jih mi pridelujemo za širno okolico. Pa to imate, to medeno vse ali imate tudi? So sirupi, iz katerih se potem naredi sok, in pa medeni sirupi, ki so vam pač zdravilni sirupi. To imate panje doma? Ne, med kupimo in potem... drugih pridelujete? Čebelarov? Ja, potem pa naredimo medeni sirupi. To pa lepo pridelujete? Tako. Dela nikoli ne zmanjka. To cela družina dela. Cela družina je upeta v to. Je tudi veliko dela na domačiji. A tudi kmetijo imate še pa doma? Ne, domačija. Ne kmetija. Hvala. Vi ste rekli, da ste? Raztres domačija, raztresen. Imamo jabočni štrudelj, imamo izletniški turizem in stacionarne. To imate veliko kmetijo doma? Imamo 30 hektarjev. Imate tudi njive, polja ali samo travnike pa sadovnjake? Tudi njive imamo, pridelujemo lan, pol hektarja imamo zasedenega z lanom, potem imamo rž, ječmen, piro. A kaj ste rekli? Lan? Lan. Aha, to imate to za platno tudi? Tudi za platno, da izdelujemo platno. A ga doma delate? Da, doma. Ročno. Da. A to je 3 evre. Ja, pa
se dobi kaj zakupiti, naprimer folklorne skupine, bi včasih kaj rade, bombašne srajce, pa to med se da dobičilo pa raz. Da, lahko. Da ni treba iti na Mačarsko ali... Ne. Se težko se dobi ročno tkan plan, gre ogromno dela s tem. Treba najprej ročno spresti nitko, da lahko naredimo iz platno, ne? Ogromno dela je s tem in ni rentabilno, bi rekel človek temu. Hvala vam. Certificirano pogačo ste že prodali, ne? Ja, prodano vse. Čestitam za certifikat, ki ste ga včeraj dobili, ne? Hvala, ja. Pridne. In to smo rekli Alenka Požek, ne? Tako. A to doma pečete to pecivo? Ja, ostala sem brez službe in sem zdaj vzela to pač dopolnilno kmečko dejavnost in sem začela z certificirano pogačo, z domačimi piškotimi in še mnogo drugih dobrot domačih, izključno iz kmetije. In to imate peč doma, kako na električno pečete? Tudi na električno. Na krušno se moram pa še navaditi, ne? Drugače imate jo pa doma? Imamo, ja. Tam je še precej teh starih domačij. Ja, tako, stari hiši imamo še, ampak zdaj to še pride na vrsto. Samo delate pa tudi piškote, peciva? Ja, vse. Torte. V bistvu sem 30 let delala v pekarstvu in slaščičarstvu. Ja, zdaj pa je... To ni bila neznanka? To mi ni neznanka, tako da uživam v tem in tudi zadovoljni so vsi kupci. Lepo. Fino, še enkrat čestitke za certifikat. Hvala lepa. Malo zatrobi. Zdaj zatrobi malo. Malo zatrobi. Odlično. Evo, super. O, ja. Še pa mali intervju na vam, bo že to se po Krajinskem parku prideluje ta... Tako, to je vse v Krajinskem parku prideluje. Vidim, da imate, kaj to, belo kranjec, ta je pa bel. Da. Ta je bel, modra frankinja, medliška črnina pa rdeče vino. Medliška črnina, modra frankinja, muškatko, belokranjec. Pa belokranjec. To pa zvone, to štrika. To je pa naša belokranjska narodna noša, lešička. Ja, to pa štrika tudi tončka naša. Pa to vsi si mi ta velikimi metrskimi iglami, ne? Tako. To sem pa že videl, ja? Tako, ja. To pa take metrske igle in ona to štrika. Kvačka tudi, podritnike, tepihe, razne pregrinjava, se bo to zdelo, ja. In to zdaj vi predstavljate pa Krajinski park Kolpa, tako, ja. Ja. Vi pa pridelujete šparge doma ali? Doma, ja. Doma, ja. A kaj še razen špargov delate? Ja, trenutno uvajamo še česen jesenski bomo imeli letos. Pa probavamo konopljo industrijsko, smo letos bomo posejali prvič. Žal smo obat možno postali brez službe in smo se lotili kmetijstva. 4 leta se že, 4. leto smo poslušali, imamo 2 majhna otroka in sva se lotila kmetijstva. V bistvu od moža starši so že prej imeli kmetijo, ne, in žal so pokojni oba.
Tako da pa smo se mi pa odločili, da... Njive so prazne, ostale pa je treba nekako... Prebuditi je treba, ne? Zbuditi se je treba. Da ne zaraste gozdovi polja, ne? Točno tako. Ja, cesar kliče. Točno tako je treba. Ne razmišljati, ker nešto ti ne bo nič podaril, boš se sam mantrati. Sam se moraš početi, da kaj narediš, ne? Z nami pa so tudi simpatična 3 dekleta in pa... Kmetija Žagar, ne? Kmetija Žagar, ja. Vidim, da... Kaj vi vse tam pridelujete na vaši kmetiji? Hvaljamo se skar z veliko stvari. Vidim, da imate tudi pridelujemo domač. lesenih izdelkov. Ja, to se stružimo. Eno stružnico za les in to tako, za hobi. Bolj za dušo. Pa vidim, da izdelujete tudi take stvari, kaj že večina, tudi nas starejših pozabila. Ja, to so rogovi, piščalke, te stvari in to prenašamo na mlade. Mladim rodovom to prenašamo, da bodo tudi oni vedeli, kako se te stvari delajo. Drugače pa na kmetiji pridelujemo, se ukvarjamo s turizmom na kmetiji, imamo sobe, nudimo polpenzion, nočitev zajtrkom, izposojamo rafting čovne, organiziramo izlete po Kolpi, možnost je pri nas kolesarjenja, pohodništva, zelo široko. Gosti lahko preživijo aktiven dopust. Imate pa pol tudi kaj polja, pa travnike, kakšne koze, govedo, pridelujemo. Hrano pridelujemo, kako jo lahko doma prodamo na kmetiji. Tako da goste pridejo k vam in tako domačo hrano dobijo za... Glavnem, koliko lahko gostom ponudimo, pa nekih tržnih posebej viškov nimamo, ampak tudi imamo nasad jagod, 2700 sadik, tako da tudi jagode prodajamo. Pol cela kmetija je pa vpeta v to delo. Ja, seveda. Čas vam še pa pol kljub temu za te letne izdelke ostane? V zimskem času. Predvsem zimskem, ampak ko je slabo vreme. Kise pa grozdje. To imamo pa predelavo jabolk, delamo usluge tudi ostalim kmetom. In potem tudi svoje jablane imamo, to visokodebelne. In potem delamo sokove, kise, marmelade, sušimo sadje, različne stvari. Lepo. Veliko uspeha naprej, pa čim več obiska. Hvala lepa. Vabljeni v Belo krajino. Hvala. Sočalje gre nič. Ostane mi najbolja, znaš? Ne, to je kanorirno. Dneska se zelo lepo lupa. Leska je zelo hvaležna za tako stvar. To je leska, ne? Leska, ja. Gostan ima v debli, znaš, deblje skoraj ima, pa je... Kresnice si bodo še kaj zelene. Gladka mora biti čim izrukava. Včasih je, glede na to, da prepevate že 70 let, verjamem, da jih imajo gospe veliko. A ste že kdaj skupaj s preloškimi muzikanti zapeli? Morda ne toliko zapeli že, morda ne tolikokrat smo skupaj nastopali in koliko se družimo in koliko smo prijatelji. Ampak zapojemo tudi kakšne ljudske, koliko se da. No, je za nas in za moje starše še vedno najlepši kraj. No evo, super. Pol najprej to napravite, opravite, če trobi pa pol naprej. Ja, to sproti prilagajaš. Ne vem, moram doj pogledati. Pod tem je še ena.
moramo pa nekaj priročnega najti to za... Da se pol to lepo napravi, tako kaj je ta, ne? Jo. Jo. Ki smo kresnice, bi želela vam podati še tole informacijo, kaj je kres v Beli krajini. Na kresni večer, torej 23. junija, kresnice hodimo od hiše do hiše in pojemo kresno pesem. Zelo dolga je in gre tako približno. Bog daj, dobro večer, daj Bog, Marija, daj dobro leto. In tako naprej, cela zgodba skozi to pesem se odvija in kar je najboljšega pri tem, kresnice prinašajo dobro letino, dobro volje in veselje v hišo. Zato so seveda obdarjene, dobivajo darove, bodisi v obliki hrane, torej jajcih, klobasah in podobno. V modernem času pa seveda je največkrat darilo kar denar. No in kresnice vemo, da smo zelo, zelo prijazno povabljene v hišo, kjer nam pripravijo kolo iz ivanih rož in iz stelje. In seveda, kadar je to kolo pred hišo pripravljeno, takrat prav s ponosom stopimo vanj in zapojemo tole kresno pesem. No, sicer, kadar smo vse na kupu, kadar nas je več, jo pojemo s pretekanjem in takrat je še posebej kratka, ker polovico pesmi oziroma polovico kitice prehiti druga skupina in tudi ta melos pesmi je drugačen, kot bo zdaj možno ga izvesti, ampak upam, da ga boste imeli kdaj priložnost videti in slišati kar na terenu. Večkrat pa lahko to pesem poslušate tudi na valovih Radia Slovenija, na valovih Radia Krka, kot tudi na valovih Radia Sraka, torej na valovih naših slovenskih radijev, ki nas kar večkrat poprosijo za kakšen intervju. No in danes bomo tukaj pele samo za vas. Daj dober večer, daj Bog Marija, daj dobro leto. Za večerkom bolje jutro, daj Bog Marija, daj dobro leto. Mi spalocoj malo spale, daj Bog Marija, daj dobro leto. Malo spale, rano stale, daj Bog Marija, daj dobro leto. Vaša polja varovale, daj Bog Marija, daj dobro leto. Tukaj so lepi dvori, daj Bog Marija, daj dobro leto. Lepi dvori ograjeni, daj Bog Marija, daj dobro leto. Ograjeni, pometeni, daj Bog Marija, daj dobro leto. Pomelaji, devojčica, daj Bog Marija, daj dobro leto. Devojčica, lepa mare, daj Bog Marija, daj dobro leto. Dajte, darovajte, daj Bog Marija, daj dobro leto. Mi nimamo kada stati,
lepa hvala na tem daru. Daj Bog Marija, daj dobro leto, ki ste nam ga darovali. Daj Bog Marija, daj dobro leto, naj povrne ljubi Jezus. Daj Bog Marija, daj dobro leto, ljubi Jezus in Marija. Daj Bog Marija, daj dobro leto, mi se od vas poslovimo. Daj Bog Marija, daj dobro leto. A to je vaš proizvod? Snemajte. Snemali, hoče malo odrezati. Zvone, izličkanja, pa tudi plačkanje izdelki. Morda se predstavi, sicer lahko vi pa vidite številne čakalice. Nekaj takega so zanjš na televiziji kazali. Ozrekice, kapice, za otrokice Janković pripravlja Postena Mila, oziroma Mila Volneni Svački. Ranko Selaković. Ja, Ranko Selaković. Pa imate prav mesarijo doma ali? Dopolnilno dejavnost na kmetiji. Dopolnilno dejavnost na kmetiji. Kmetije imam 33 hektarov zemlje, ovčarejstvo, prašičereja. I to je to. Kako pa vse pridelujete, mislim? Vse pridelujem. Kaj vam vse raste? Od koruze, krompira, vse? Imam ekološko kmetijo, tako da vsega pomalo posejem. Ječmena, koruze, krompirja, oves. Imate pa tudi kakšne te prenočitvene zmogljivosti? Tega sicer še nimam, imam pa lahko. Imamo tam okoli, si imajo tako zrihtano, da lahko priporočim druge ljudi, ki se ukvarjajo s tem. To pa pol vse doma imate sušilnico? To imam vse doma, zrelnico, sušilnico, to imam res zrihtano. Super. Veliko uspeha naprej. Ja, hvala enako. Morda samo... Lep pozdrav tudi v mojem imenu, sem Ciril Toter, prihajamo iz Bele krajine, to že vsi vidite, smo ekološka kmetija, ukvarjamo se s predelavo mlečnih izdelkov s kozjim in pa kravjim mlekom, pa tudi neke predelave mesa na domu. No, odlično je, če se čim prej zglasite do tega štanda, kajti vidim, da je ostalo samo še nekaj jogurtov in skut, pa tudi nekaj suhomesnatih izdelkov. Ja, Tončka, zdaj moramo pa razčistiti, kaj se dogaja na stojnici, kjer je gospod Ranko. Prej sem rekla na mesto Selaković, Salamović, ampak ste rekli, da lahko tudi vi pičete. Ja, seveda, ker ima Ranko čudovite salame, potem sploh ni debate, da ne rečemo, da gre za Ranka Salamovića, ker salam je vedno zadosti. Ne le salame, tudi špeh, tudi šunka, zašinek, vsega je. Špehovko, čudovito špehovko lahko tukaj probate in mislim, da tudi tukaj zaloge pohajajo. Še imam tako čudovito salamoreznico, ki je ne vidite vsak dan, tako da resnično bo dobro, če boste kmalu na njegovi stojnici. Ja, lepo diši, gospod Ranko, še vi povejte, zakaj se splača priti poskusati vaše salame. Pridite poskusite, boste videli, kaj se dogaja pri nas, kaj pri nas delamo, ko izvajamo. Kratko in jedrnato, pridite bližje, pa boste sami okusili. Lepo diši, pa tudi zraven salam po sivki, predstavlja pa se medeni butik Bibi, ki ima za dekoracijo tudi nekaj šopov sivke. Pozdravljeni, kaj vse pa vi danes predstavljate in ponujate? Pozdravljeni, moje ime je Bernarda Kot, prihajam iz Črnomlja, iz Bele krajine in kot je že gospa povedala, imam medeni butik Bibi, v katerem ponujam ne samo med, ampak tudi ostale medene izdelke. Poleg čebelnjakov imamo 2 čebelnjaka,
v Beli krajini. Imamo tudi nasad sivke, ki prav lepo uspeva tudi v Beli krajini. In iz sivke izdelujem kar nekaj tudi izdelkov. Med drugim tudi naravna medena mila z različnimi eteričnimi olji, medene likerje, polnozrnate medenjake, v katerih so same domače sestavine, domača pšenična moka, zmleta na domači mlinček, potem domači orehi in domači med. Poleg tega tudi sušimo suho sadje na tradicionalen način in to sadje tudi pomočimo v medu, kar je odličen energetski prigrizek, bi se lahko reklo. A tudi zato, gospa Bernarda, ste tako nasmejani in polni energije? Po moje tudi zaradi tega. Če si želite biti tudi vi, pridite bliže in kupite medene dobrote, lahko pa tudi šopke, sivke. Jantončka, tukaj, kjer so steklenice, je bila pa prej največja gneča, predvsem gospodov, ampak ne ponujajo samo viška, ampak tudi šparge. No, dokler vam ponudimo malce modre frankinje, da boste lažje šli naprej do naslednjih stopnic, pa naj predstavim, kaj se tukaj predstavlja. Današnji vinar, ki je z nami, je Metliška vinska klet. Žal, vinarji Bele krajine danes niso mogli z nami, kajti veste, da je festival v Metliki in sicer vinska Vigret. Vsi vinarji so tam, vse vino se tam prodaja, toči v potokih. In seveda smo danes pripeljali seboj nekaj primerkov, modro frankinjo torej in metliško črnino, rumeni muškat in belokranjca, izbor vin, ki so najpogosteje na mizi in seveda zelo kvalitetna so. Poleg tega pa lahko tukaj zraven nadobavite si domače šparge iz Kolske doline, torej iz Danja v Beli krajini, je prišla gospa Marija Fortun. Gospa Marija ponuja samo še zadnjih nekaj šopkov špargov, ki jih je nabrala včeraj na svoji njivi tik nad reko Kolko in mislim, da bo zelo malo pošaka, ne da? Še malo in bo zmanjkalo. No, torej, za kakšno kosilo bi se splačalo to že kupiti? Ja, zagotovo, ampak samo še tisti 3 ali 4 obiskovalci, ki bodo ujeli te lepe šopke, predvsem pa uporabne, pa zdrave. Da je Metliška črnina, kraljica vina, je prepeval že pokojni Henček. Tončka, mene pa zanima, kakšen inštrument ima gospod Zvonko? Ja, gospod Zvonko pa prihaja iz domačije Žagar, iz turistične kmetije Žagar iz Damja, prav tako v Beli krajini, to je tam malce nad Vinico, proti Radencem. In ta domačija, vam povem, da se ukvarja ne le z pridelavo in predelavo hrane, tam lahko tudi odpočijete v čudovito opremljenih apartmajih, tam se lahko dobro najeste, tam lahko kupite domače marmelade, domači sok, tam lahko občudujete, kaj vse gospodar Zvonko naredi iz lesa in tokrat je za vas pripravil rok iz lesnega lubja, po mojem, ja? No, nekakšen rok. No, evo, naša kotica je dobila tale rok. Ste videli, da tudi v Domžalah se da pustiti na takšen rok. Ne bo ne dela! To rok dela in je čudovit pripomoček. Zmanjkalo na nekaj. Torej, Zvonko Žagar tukaj predstavlja grozdni in jabolčni sok iz domače pridelave, potem različne marmelade, kar je čudovito je to, da so spakirane tako majhnih kozarčkih, da je ravno prav za tisto jutranje prebujanje in razvajanje. In tukaj boste našli tudi darila za vaša zelišča, suho sadje in mnoge druge pridelke, pa tudi jabolčni kis, krhlje in seveda kar vzemite njegov prospekt, kajti ko boste prišli v Belo krajino, se boste lahko čudovito počili v njihovih posteljah oziroma v apartmajih tik na Veliko Kolko. Jaz sem Domžalčanka, ampak sem iz Metlike. Čiji ste iz Metlike? Malešičeva. Domžalčanka iz Metlike je tudi prišla. Ja, Ivica Malešič. Ivica Malešič, sem že preko 80 let, ampak živim tukaj v Domžalah
in sem bila v Medliki 4 leta na sodišču in zdaj sem pa tle, evo. In seveda, jaz sem končala pravno fakulteto, pa ker mi ni šlo, sem začela govoriti loza. Oni niso znali, kaj je to loza. Če mi povedal, kaj je loza? Ja, gost. No, čakaj, hotela sem kupiti pogačo, pa ste že prodali. To pa je res. Pogačo smo pojedli, pogača danes je res dobra. Moram reči, da Domžale ste zelo dobro se odrezali z nakupom. Vse najboljše dobrote. Kdaj boste spet prišli? Ja, ko nas povabijo. Takoj, ko nas povabijo, bomo spet tukaj. Drug let, čem še živa. Ja, bo gospa prišla prihodnje leto, sicer je ja sem malo šmrkala, da? Je pa na voljo še nekaj piškotov, kapici. Dobre, adijo, lep pozdrav. Ja, me veseli, adijo. No in tukaj predstavljamo samo še nekaj dobrot je ostalo. Gospe Alenki Božek, ki je spekla čudovite belokranjske pogače in domače mešano pecivo. Kot sem že prej povedala, gospa Alenka je prav včeraj prejela certifikat kakovosti in to za belokranjsko pogačo, ki nosi ugled, nacionalni ugled, in zato ji še enkrat iskreno čestitam. Najboljše čestitke pa ste dali vi, kajti pokupili ste njene dobrote in tega je še gotovo najbolj veselo. No in z nami je še gospa Raztresen Majda iz domačije Rim, oziroma iz turistične, ekološke turistične kmetije, kjer je pripravila čudovit jabolčni zavitek. Seveda je bilo tukaj moč kupiti tudi domače rezance in vse tiste dobrote, ki jih pripravljajo na njeni ekološki kmetiji. Ampak, kot sem rekla, najboljšo pohvalo ste jim dali vi sami, kajti gospe so to že po večini prodali, samo še nekaj kosov je tukaj ostalo za poskušanje. Še do promocijskega materijala Bele krajine oziroma krajinskega parka Kolpa, kjer se predstavlja tudi domačija Brozovič. Maša nam bo kar sama predstavila, kaj vse lahko dobite na njeni stojnici, kakšni so ti sirupi in kaj vse nudijo na njihovi domačiji, ki se nahaja na Vinici. No, na naši domačiji izdelujemo sirupe, tako te, ki jih uporabljamo kot sok, kot tudi medene sirupe. Izdelujemo tudi svečnike iz breze, ki je tako značilna za našo Belo krajino. Sirupi so tudi različnih okusov, torej imamo meto meliso, vršičke, žajbelj, meto in brzek. Prav tako imamo pa tudi medene sirupe različnih okusov, od trpoca, ki ga vsi verjetno dobro poznate, pa tudi do mete in vršičkov. Čudovito vam Maša, torej kdor bi želel si kupiti kaj domačih sokov za mešanje, bo to najboljša storil, če se zglasi tukaj pri Brozovičevi in si to tudi seveda privoščil. Prihaja torej iz Vinice v Beli krajini. No, tukaj še značilni izdelki Bele krajine, Vesna Veselič iz Marindola z belokranjskimi pisanicami in vezeninami, suhimi slivami, suhimi jabolki in vsem, kar se da doma pridelati na njihovi kmetiji. Pravi, da ne bo sama govorila, ampak da vam povem, da njene vezenine in njene pisanice so videle širok krog sveta, kajti z nami hodijo po različnih predstavitvah po tujini in moram vam reči, da belokranjska pisanica je tradicionalni izdelek Bele krajine in veseli smo, da jih veliko ljudi pozna in sprejema kot take, kot dragocen spominek, ki so tudi unikatne. Belokranjske vezenine na laneno platno so nekaj, kar je bilo včasih nekaj vsakdanjega, danes pač tisto, kar lahko kupite samo še na takih posebnih stojnicah. No in z nami je tudi gospod Ivan Veselič iz Vrhovcev. Gospod Ivan pa je umetnik, ki tudi dela iz naravnih materialov in sicer iz vrbovega protja oziroma iz bekovine dela vitrice, s katerimi oblači steklenice različnih velikosti, različnih oblik. Gospod Ivan vam napravi tudi čudovite košare po vaši izbiri, torej po vaših željah. Na voljo pa ima majhne, malo večje in velike peharje, tudi kakšne
večje, jedva se naredi, prav tako pa iz slame, torej iz spet drugega naravnega materijala. Gospod Ivan je neutruden, z nami je na skoraj vsaki predstavitvi in smo zelo veseli, da tako koračno predstavlja to tradicijo spletarstva v Beli krajini. Da se ne pozabi, če tudi se ne splača. Tako, tudi če se ne splača, je dobro se ukvarjati s takimi stvarmi, da na njih ne pozabimo. No, in zdaj smo še pri zadnji stojnici. Tukaj sta gospa Trenkus in gospa Flajnik. Obe ustvarjata torej z rokami, iz volne, iz vejice, različne rokodelske stvari, ki so uporabne v vsakdanju. Ne le, da so lepe, torej tudi uporabne. Vsi ti materiali so hvaležni pri nošenju in morda celo same kaj povedo. Jaz delujem modni podatki in izdelke za dom pod znamko Elit, tako da se pri meni dobijo razne ogrlice, prstane, uhani za pesnice, patički, kopatke, torbice. Vse je večinoma narejeno iz bombažne preje, tako da je prijazno koži. Ogrlice so v kombinaciji z lesenimi perlami, da je prav tako prijazno koži. No, torej še vedno si lahko na tej stojnici izberete kar nekaj unikatnih izdelkov, torej od nakita do otroških copatkov, Tatjane Flajnik, ki so narejeni iz volne, potem rokavičke, pa copate, nogavice, kape, čudovite torbe, naušnike, denarnice, različne stvari. Tako da tudi šal, morda res vreme ni temu tako primerno, kot si mi mislili, ampak veste, kakšni volneni izdelki pridejo prav tudi v poletnem času, ko zvečer se sonce skrije, je volna tista, ki nam pomaga obdržati pravo temperaturo, ki nas celo brani pred previsokimi temperaturami. No, kar se mene tiče, sem s predstavitvami zaključila in zdaj bom samo zakrožila še do preloških muzikantov. Pridružila se jim je njihova pevka Teja Saksida, ki je lepo pozdravljam v njihovi sredi in vas lepo povabim, da preloškim muzikantom še enkrat lepo prisluhnete, kaj ti čudoviti zvoki, ki prihajajo iz njihovih tamburic in petje naše Teje, boste videli, da je nekaj, kar vi morate počakati in seveda poslušati. Se. Ja? To kar nekaj cajta vam to zame... Ja, ob večerih, pa ko so dolgi zimski večeri, takrat to najbolj delamo. To imate samo kvačkanje pa štrikanje? Tako, pa šivanje, take manjše izdelki šivani, ne? Je podkape, pa mislim, trakce. Trakci za ušesa, kapice, copatke. Prosim? Kjer material pa najbolj rabite? Bombaž pa volno. Tako, bombaž, volna, ja, to, naravni materiali. Ja. Tako je tudi fajn toplo pa v Kranju, hladnočo in toploto. Ovčja volna recimo, ne? Tole, to v domačih proizvajalcev dobite? Volno. Volno, ja, v trgovini kupimo. Je vse, no? Eni imajo domačo. Ona je bolj groba. Vaših je precej groba. Ja, tista je bolj groba, ja. Tista je prav nekaj. To je
je pa recimo copatek, ki ima pa ovčjo kožo. 30. Okay. Da je ovčja koža podložena pod copatek. Je še bolj toplo za otroke. Ne? Pa je toplo. Tako. Pa usnjen pod platek. Hvala. Vi pa bolj filcate, ali kaj? Ja, jaz tudi filcam take posode to je ena termoska za pijačo, ker držim po zimi toploto, poleti pa hladno pijačo. Bolj delam iz lič, pa tudi filcam tudi cekarje, različne, pa copate, pa mila, oblače volneno volno. To tudi delate, tudi mila delate? Ne, mila pa ne, jaz kuham. Ena prijateljica, bolj jaz si pa oblačem, pa pakiram škatlice. Pa taki podritniki so tudi, bolj pa tudi iz ličkanja delam, cekarje, take večje, manjše, ali pa čist majhne, copate. Bolj imam pa tukaj tudi predpražnike. To pa vse z ličkanja, ne? To je pa iz ličkanja, ja. Imate dosti koruze v Bele krajine tudi? Tak je, koruze je, ampak to mora biti prav staro, starinsko seme, tako da tisti, ki so pridejo dolge klase, da so dolgo tista ličje, da laže delaš, pa mehko mora biti, v glavnem pa so, da to koruzo s kombajni pobirajo, tako da res težko pridem do dobrega materijala. Pa tudi sama sadim polja, ko je suša, je slabo, ako pa tudi ptiči pridejo, pa mi polovico požerejo, da pol spodaj ni nič. Kako pa filcate, to doma filcate? Doma filcam, imam mlačno vodo s detergentom, ki je za ročno pomivanje, razrečem, pa polivam po volni, pa z roko. Tuk časa gladiš, da se to sprime skupaj volna in pol oblikujem. In pol to tako rata? Da, copate ravno tako. Pa tudi svitke imam. To bo imate za nošenje? To so svitke, to je včasih, ampak hvala Bogu, zdaj več ne rabimo nositi nič na glavi. Nekdaj je pa bilo tega polha, ne? Ja, včasih je pa to bilo, zdaj pa večinoma za spomin ali pa kdo komu za kako darilo kupi, pa tako. Dobro, hvala. Prosim, hvala vam.